Najboljši za me. Radio Krka. Torej, jaz imam band Inner Textures, ki je posnel novo ploščo, ki se imenuje Eleven in je prišla ven v portugalski januarja letos. In s tem bandom, ki je na Eleven, bom na turneji letos oktobra. Gremo v, nastopamo v, na Mađarskem, v Grčiji, Italiji, Španiji in potem tudi v Ljubljani. Drugačno pa nastopam z različnimi bendi v New Yorku. Tale nastop danes bom v bistvu malo krnjen. Glede jazza, da so se stvari, mislim, da se kar nekaj dogaja. Ne? Zdaj ne vem kakšna, mislim, da v Sloveniji dost mladih glasbenike, ki so začeli dobro delati. In da je veliko boljš, ko je bilo pa pred 20 leti, ko sem jaz začel, ker v bistvu ni bilo skoraj noč. No. Sicer je zelo malo placov, ki se igra, ne. To je problem tudi. Ker zato rab, v bistvu vsak glasbenik rab nek plac, da se igra, da se lahko razvija. Ne. Tako ka. In težko je imeti band, to je glavni problem tega cajta, da je zelo težko imeti svoj band, za katerega ti moraš koncerte na. Mislim, pač moraš najdeti koncerte, ne, da igraš. Zato, ko so stroški življenja tako visoki in v bistvu veliko glasbenikov počne, pač vzame karkoli je, ne, in potem, če nimaš ti giga, ne, če nimaš koncerta, za njih pač, oni pač ne morejo stavo potem igrati, tudi če bi še ne vem koliko hotel, če nimajo zanimnino, ne, tako da rabimo podporo, ne, čez isti, se temu reklo, ne. Živjo, sem Domen Bohte, umetniški vodja delavnice Jazz & Tea. Leto smo zelo veseli, da se je udeležilo rekordno število udeležencev, kar 100 jih imamo, z mednarodno priznano mentorsko ekipo. S festivalom smo zelo zadovoljni, je bil zelo lepo obiskan, sledita pa še dva večera, današnji petko in pa jutrišnji sobotni. Good evening everybody. The second night at the Museum Gardens and the fourth night of Jazz & Tea. We have a very special concert today for you. Firstly, it's going to be in two sets. First, our faculty members are going to present some of their compositions. Drage nomeščanke, drage nomeščani, vesel sem, da vas lahko pozdravim tudi na letošnji izvedbi Jazz & Tea festivala, ki je seveda prerastal v tradicionalnega, ki bogati novomeško poletje. In seveda na katerega smo lahko ponosni. Danes smo seveda še posebej veseli, da je v naši sredi naš rojak Igor, ki seveda je vsa ta leta bil del te scene in ki izhaja iz Novega mesta. Dear guests, musicians and mentors, participants of this year's Jazz & Tea Festival, warm welcome to Novo mesto. Thank you.
Thank you.